Zadnje čase imam res fetiš na kave. Danes bom naredil eno kavo, ki je v bistvu italijanska pogruntavščina, je v bistvu sladica in hkrati tudi pač kava. Imenuje se affogato, verjetno jo kdo že pozna, mogoče kdo ne, ti Italijani imajo milijone enih kav. In gre se pa v bistvu za to, da vzameš espresso, potem kepco vaniljevega sladoleda, zadevo daš noter, sladoled namreč, preliješ z espressom in to je affogato. Včasih dajo še amaretto čez za kakšen liker, ampak komi čakam. Vidimo, kakšen je sploh tale okus, ne? Zdaj, malo sem že probal. In moram reči, da... A je lahko to slabo? A je to res lahko slabo? Mislim, kava, espresso, vanilijev sladoled, skupaj. Nisem dal amareta, no? Ampak je vseeno good. Kaj ne rečem? Vroča kava, lepo stopi sladoled in potem... Se mi zdi taka lušna mešanica sladoledne kave z vanilijo in pa hkrati še malo sladoleda noto stane. Če bi dal amaretto, bi bila zadeva verjetno še boljša. Ampak ga nimam, žal. Ampak nekaj ti pa povem. Jaz bom šel stestirati malo vse kave, ki so v Italiji. Vse kombinacije. Prav res, nočem več piti vedno ene niste podaljšene kave, kada grem ven. Ali pa doma, se konc konca skrat doma pocekljamo. Pijte dobro kavo, lepo se mejte, uživite.